Živijo, un tukaj, vidite, slavni Izzy. In jaz tukaj razam slavno, najbolj Izzy način. In zdaj bo bil še en malo krajši filmček in malo bolj zgodovinski. Zdaj bomo govorili o Elizabetinem gledališču. A veste, zakaj se imenuje Elizabetino gledališče? V bistvu, to gledališče je poimenovano po kraljici Elizabeti I. Po kraljici Elizabeti I. Zatega, ker je ona takrat vladala Angliji, to je bilo v 16. stoletju. Lejte, tukaj sem piko pozabil. 16. stoletju je takrat vladala Angliji in zatega se imenuje Elizabetino gledališče. Ampak to je Elizabetino gledališče, ne? To tukaj, Elizabetino gledališče, se imenuje tudi renesančno gledališče. Torej, renesančno gledališče in Elizabetino gledališče je isto, sem pač drugo ime. In Elizabetino oziroma renesančno gledališče je sprva bilo v bistvu izvano na različnih mestih, naprimer na univerzah, v kraljevih palačah, na različnih takšnih, kako bi rekel, svečanih mestih, a šele kasneje, približno leta 1570, so prav zgradili posebno leseno stavbo, ki so jo takrat imenovali samo gledališče. To je to za ta filmček, upam, da vam bi všeč. Če vam bil, bi mi ful pomenil, če bi ga všečkal, ali pa če bi se naročil na YouTube na Sloveni iz spodje rdeč gumb. Čist brezplačno je in meni bi ful pomagal. To je to, upam, da se imate odlično in adio.